Včasih je imela vsaka država v Evropski uniji svoj denar. Danes pa 19 držav v uniji uporablja isti denar, in sicer evro. 338 milijonov Evropejcev je skupaj močnejših z evrom. Kdo pa skrbi za evro? To počnejo Evropska centralna banka in centralne banke držav v evroobmočju. One namreč izdajajo evrobankovce. Evropska centralna banka se nahaja v Frankfurtu na Majni v Nemčiji. Vsaka država ima svojo centralno banko, ki je običajno v glavnem mestu. Na sprednji strani evrobankovcev so okna ali vrata, na hrbtni strani pa mostovi. Nekateri so stari, drugi pa moderni. Ker imajo bankovci vrednost, jih skušajo kriminalci ponarediti. Vseeno pa ni težko ugotoviti, ali je evrobankovec pristen. Narediti moraš samo tri stvari. Ga vtipati, pogledati in nagibati. Bankovcev torej ni težko preveriti. Sedaj si poglejmo kovance. Imajo evropsko stran, na kateri je zemljevid Evrope. In nacionalno stran, na kateri je slavna oseba ali stavba ali simbol. Zdaj, ko veš vse, se preizkusi v igri Tek za evri. Več, ko veš o evru, več točk lahko dobiš. Igra je dostopna na spletu na strani novi-evrski-bankovci.eu. Euro, naš denar.